Prosi, unuk Denis, če prideš takoj na traktor in da spelje svojo cisterno, kravata že hud. Potem pa prosim gospoda Soršaka, je že tu, da mogoče malo predstave, lahko tudi komplet njihove prodaje, njihove mehanizacije, aktualnosti. Videli bomo ta zelo zmogljivi stroj. Dobar dan, moje ime je Čaba Sabo, sem predstavnik firme Samson za Centralno Evropu. Firma Samson je danski proizvođač, specialist za proizvodstvo cisterne i prosilacov.